prijeten večerni pozdrav s komentatorskega mesta u Mariborskem ljudskem vrtu, drage prijateljice in prijatelji nogometa. Dobrodošli u družbo prvakov in prve lige Telemach. Zadnje dejanje sobotnega sporeda u 34. krogu je štajerski derbi med tretjeovrščenim Mariborom in predčasno okronanim državnim prvakom Celjem. Zadnji u istekajoči se sezoni in skupno že 115. prvoligaški obračun Mariborčanov in Celjanov čakamo. Tako da pričakujemo zelo težko delo Celjanov danes tukaj na igrišču. Repas je sprožil priložnost za Karića in gol! Maribor vodi 1-0. Sven Šoštarić Karić na začetku 13. minute za vodstvo na štajerskem derbiju. Žoga je prišla do branilca Maribora, ki se je razveselil tretjega zadetka v tej sezoni, njegova 29. tekma. Dobra reakcija Svena Šoštarića Karića. Ja, Sven Karić, sem na hitro pogledal kar. Dobra poteza podaja proti Matku, toda Karić je bil pripravljen, ampak Matko prihaja do žoge, priložnost za Celjane, Menalo je tam, pletejo Celjani, na koncu pa udarec mimo gola Luke Bobičanca, ki niso spet toliko igrali v tej sezoni. Danes pa dobiva priložnost, ampak tu je zdaj nova priložnost za Maribor. Sudani v gol! Hilal Sudani za 2-0 v 28. minuti. Odlična, hitra akcija po oduzeti žogi in Sudani je pri zadetku številka 13. Ja, velika napaka centralnega branilca, ki je povedel žogo proti sredini, jo izgubil, seveda ob tem tudi spraznil prostor, v katerega je Sudani utekel. Odlična asistenca in pa seveda lep sprejem Sudanija in pa odličen zadetek. Poglejmo še enkrat. Iličić je vpisal 8. asistenco, Sudani pa 13. zadetek. Če bi prišteli še tistega iz Murske Sobote, ne, bi bil že 14. Tako da imamo lahko zdaj celo troboj za najboljšega strelca lige. Ja, lahko vidimo, kako je Sudani. No, še enkrat več vidimo, kako se je Iličić spustil visoko na lastno polovico. In še enkrat vidimo 1-1 Marko Božič. Odlično, pa na drugi strani Sudani. Kdo je blokiral? Nemanič. Med ključnih vlog pri Celju danes igra 60. tekmo za ta klub v prvi ligi. Menalo. Menalo, lepo proigravanje Menala in potem strel mimo gola. David Zec skoraj da slekel Josipa Iličića. Mariborčani pa hitro nadaljujejo, spet zelo aktivni Marko Božič. Božič in vratnica! Odličen strel Božiča, za malenkost premalo natančen. Vuklišević do Menala. Dobro so domači oduzeli žogo, Sudani pa zdaj je čara v kazenskem prostoru. Krasna poteza, potem pa Jakupović in obramba Obradovića. Potem pa Sudani, krasna poteza Sudanija, Jakupović pa v prostor za Josipa Iličića, to je zdaj kontra Maribora, Iličić u sredino, Feta ima priložnost in vratnica. Ostaja 2-0, kakšna priložnost za Beharja Feto. In sedaj seveda s polno tekmovalno formo je bolj zanimiv tudi vredno Crveni zvezdi. Podaja Iličića pred vrata, dobro Obradović, ampak samo do Sudanija, ki je streljal čez gol, tam pa očitno utrpel tudi udarec. Pravi, da nekako zmenjava in poskuša zaustaviti ritem Celja in pa hkrati izboljšati podobo igrišča, podobo na igrišču lastne ekipe. Sudani med tem, Sudani za las pre gola, Hilal Sudani, ostaja 2-0. S tem, da seveda pri Mariboru takrat vidne vloge v ekipi njime. Mislim, da je imel samo en nastop. Lepo Iličić, Jan Repas pred vrata, Bugre, tam je Sudani, spet ko poskuša Sudani. Ostaja 2-0, sijajno, Hilal Sudani. Tako Iličić kot Sudani nenehno menja ta igralna mesta. Nekako je to zagotovo nek interni dogovor. Krasna akcija, Iličić mimo gola.
Gre dobiva skok, Iličić pa do žoge ob Nemaniću, še ena krasna podaja, Barišić, gol! 3-0, Max Barišić u 85. minuti. No, še enkrat smo videli izjemno podajo Iličića, kako z lahkoto najde igralca na pravem mestu. Seveda, statistiko, ko se mi je ravno kar omenjal, je še povečal, je pa tudi Barišić dosegel svoj 5. zadetek. Ampak seveda šele drugega za Maribor, prej je bil 3-krat strelec za Koper v jesenskem delu sezone dobljen. David Zec skozi sredino proti Svetlinu, tam je zdaj utekel Adetunji, priložnost morda za zadetek Celja in 3-1. Sandej Adetunji je prišel do svojega prvega zadetka v slovenski prvi ligi. Ja, napaka, predvsem zadnje obrambne vrste Maribora, ki so nekako dovolili, da Adetunji uteče v globino. Žoga je šla, mislim, da sedaj bomo videli na posnetku, neposredno med oba centralne branilce, kar se ne bi smelo zgoditi, nekako osvojiti drugo mesto, tako da lahko pričakujemo res zelo lepo tekmo. Še predtem pa predložek v mariborski kazenski prostor in dobra reakcija Ašbeta Juga je bila to ob koncu 90. minute. Čestitke za izjemno predstavo in zmago na zadnjem štajerskem derbi v letošnji sezoni. Verjetno tekma, ki vas je navdušila strani vaših fantov. Mislim, da so čestitke na pravem mestu zato, ker je zaslužena zmaga. Enostavno mislim, da smo jih danes boljši od Celja. Kljub temu, da so oni seveda se malo poveselili, ampak motivacija v njihovi tekmi, v želji je bila visoka. Tako da smo bili v celotni tekmi na višjem nivoju kot oni, na koncu smo malo trpeli. Ampak Celje je z državnim prvaki, vedeli smo, da moramo proti njim trpeti, ampak ko pogledam vse skupaj, mislim, da zaslužene tri točke. Začeli so nasprotniki tekmo nekoliko neobičajno s tremi branilci, vi pa, kot da bi si samo želeli oziroma upali na kaj takega, izjemno veliko priložnosti, izjemna dominanca v prvem delu. Mislim, da in tudi v drugem delu ogromno priložnosti. Nekako smo se naučili ali pa sem razmišljal o temu, da smo imeli zelo dosti priložnost na eni tekmi prej proti Domžalam in potem bili kaznovani. Tudi danes pri 2-0, dokler nismo zabili tretjega, je bilo vedno vprašanje, kako in kaj, 2-0 je zelo nepredvidljiv rezultat, pomeni marsikdaj se lahko obrne v drugo smer, ampak mislim, da smo danes zaslužili vse tri točke in izjemna predstava vseh. Po takšni predstavi ni ravno fair govoriti o posameznikih, ampak še ena res izjemna partija Hilala Sudanja, na nek način veteran, igralec, ki je dal skozi že res velike tekme, pa tako na nek način energičen, s toliko želje in konec koncu tudi s toliko kvalitete, kot jo je pokazal danes. Sudan ima kvaliteto, katero poznamo, Sudan ima tisto željo, katero želi se dokazovati, ampak tu ne smemo pozabiti na Iličića, na Jakupovića, na Božića, ki nam ogromno prinesel za svoj medprostorom, od zade Piusa, Pihlera, ki igra na svoj nenaravni poziciji, enostavno en komplet igračev ne bi se jaz samo usmeril na enega, plus igralci, ki so vstopili, enostavno, kar je meni zelo všeč, da tista želja v očeh, ki jo vidim po dokazovanju, je izjemna. In to so temelji, katere postavljamo za prihodnost. In na nek način sanski scenarij za zadnji večni derbi sezone, za večni derbi, ki bo na nek način odločil v drugem mestu in pred verjetno polnim Ljudskim vrtom. Jaz upam, da bo stadion poln, še posebej po vseh dogodkih, ki so se sedaj zgodili, pomeni, da smo 4 tekme igrali brez gledalcev in tukaj bi povabil gospoda Jegliča na tekmo, da vidi, kaj je naredil Mariboru, da povabil bi gospoda predsednika Nove zveze Slovenije in Mirana Pavlina, da vidijo, kaj pomeni Maribor, čeprav vem, da to vedo, ampak bi bilo lepo, da je vidimo. Hvala lepa. Hvala. Po tisti zmagi, ki je prinesla naslov danes poraz na štajerskem derbiju, tekmi, v kateri predvsem v prvem polčasu ni šlo nič po vaših željah. Kako ste videli tale dvoboj v Ljudskem vrtu? Pa to še tako, mislim, da se koštalo prvo polovreme. Prvo polovreme, v kojem smo mi
misleći prvo na mene, išli u par situacija gdje već provjeravamo nekakve stvari, grubo ću reći eksperimentirali, nije se to pokazalo dobrim. U drugom reset, postavke naše iz ove sezone, znači imali smo svega trening dva za uvježbati nešto i nije to funkcioniralo, ok, bit će vremena. U drugom poluvremenu jako dobar odziv, drugo poluvrijeme vrlo dobro, zaslužili smo i više što se tiče tog drugog poluvremena, ali ne umanjujem pobjedu Maribora, čestitke Maribor. Ja, ravno, sami ste omenili na nek način poiskus, eksperiment s tremi branilci, to redko vidimo z vaše strani, je to nekaj pri čemer boste ustrajali ali je to le danes šlo posem u drugačnu smjer? Neće nas to obeshrabriti, pokušat ćemo sa time i dalje. Ovo je bilo nešto onako na pola, 3-4, 3-4, naravno da nismo to mogli odraditi u trening 2, ali treba ustrajati, ne trebate nešto pokolebati, to što ti ne ide moraš ponavljati, moraš trenirati, moraš učit ćemo. Se je danes morda videl tudi ta pristop, na katerega ste opozarjali po zadnji tekmi, da ne sme biti tiste pretirane sproščenosti? Razumijem, nakon velikog emocijskog pražnjenja, nakon fizičkog pražnjenja, nakon i nešto neprespavanih noći, razumijem, ali onda opet ne razumijem zašto tako dobri drugo poluvrijeme, a tako tromi prvo. Pa še nekaj, redko vas vidimo, kar dolgo ste že na slovenski nogometni sceni, praktično nikoli tako razburjenega, danes pa ste prečasno končali tekmo. Pa nisam mogao izdržati, jednostavno, možda se ja varam, možda, ali kriterij suđenja faula prvo i drugo poluvrijeme koda dva različita sudca sude. Najljepše hvala. Hvala. Tekma, zaslužena zmaga na štajerskem derbiju, predvsem prvi polčas je bil verjetno eden najboljših v letošnji sezoni, sploh z vaše strani. Ja, res bi pohvalil vse svoje igralce, res smo se borili do zadnjega. Celjanom praktično nismo pustili veliko prostora, ampak vseeno smo veliko trpeli, ampak pomembno je to, da smo bili konkretni v napadu in da v bistvu smo tudi svoje priložnosti kar se da dobro izkoriščali. Celjani so začeli nekoliko neobičajno s tremi branilci, vi pa kot da bi samo želeli na nek način upali na ta slog igre, ogromno priložnosti v prvem polčasu. Ja, mogoče nam je res nekoliko ta slog res ustrezal, je pa res, da je bilo potrebno veliko več teči v sredini. In ja, še enkrat, uspeli smo najti luknje v njihovi obrambi in tudi spredaj imamo igralce, ki imajo to kvaliteto, ki lahko v bistvu tudi najdejo te prostore in ja, mislim, da se služe na zmaga. Je danes zadovoljstvo še nekoliko večje, ko veš, da si premagal novega prvaka? Ja, definitivno. Vsak si želi, se želi dokazati. Sedaj pa seveda z glavo na naslednjo tekmo. Čaka nas še en derbi in res samo z užitkom naprej. Pa prihajajo navijači po dolgem času nazaj v Ljudski vrt ravno za tekmo z Olimpijo. Ja, mislim, da to pa je še dodaten zagon. Že sedaj nas zelo lepo podpirajo in res že sedaj nam vlivajo dodatno energijo in sedaj, ko bo je pa na stadionu, bo pa le še nekoliko lažje. Najlepša hvala. Hvala. Na zadnjem štajerskem derbiju sezone prvi poraz proti Mariboru v tem tekmovalnem obdobju. Predvsem v prvem polčasu nič ni šlo po vaših željah, v drugem pa ste precej časa potrebovali, da ste nekako prišli v ta svoj ritem. Ja, mislim, da je bil Maribor danes več kot zasluženo zmago. Prvi polčas mislim, da je bil tak kritičen nekako. V drugem polčasu smo veliko bolj štartali že in smo mislili, da celoten drug polčas več ali manj dominira sploh čez neko posest. Oni so imeli pa veliko, še vedno ful preveč priložnosti preko te kontre, ker smo zgubljali žoge. Ampak ja mislim, da smo danes tekmo zgubili v prvem polčasu. Veliko je bilo v prejšnjih dnevih govora o tem, da kljub temu, da ste že postali prvaki, morate ostati zbrani. Je bilo tudi danes nekaj težav s tem, ko imaš nekako v podzavesti, da si svoje že opravil? Ja, ampak še vedno se ti boriš za grb, za neko čas, vse ne to derbi. Danes je pač nastavljeno Maribor boljši, ne bi zdaj iskal nekih teh izgovorov. Da smo mi pač že osvojili prvenstvo, Maribor se je tam pač zaslužil zmagati in so bili absolutno boljši. Prihajata še dve tekmi, sploh ta s Koprom na domačem terenu, ko boste na nek način kronali tudi z uradnim dvigom. Verjetno tam želite videti precej oziroma povsem drugačno podobo kot danes. Ja, absolutno. Moramo bolj širiti kot to danes. Ampak sigurno se tudi Maribor nekaj vpraša, niso oni slaba ekipa. Ampak ja, dejstvo pa pač je, da mi nismo bili optimalni danes.
Ampak ja, zdaj bo že naslednja tekma, treba analizirati, kaj je bilo slabo in iti v to tekmo s Koprom maksimalno in probati tudi z Radomljami pol odigrati dobro tekmo in zaključati to prvenstvo nekako v stilu, kakor smo ga začeli. Hvala in srečno. Hvala.